vas lepo pozdravljeni. Hvala, ker ste nas povabili v vaše prijetne prostore, kjer ustvarjate nov kuharski studio. Kaj pripravljate, s čim nam boste postregli? Danes baje s kostanjem, ker smo zakurili žar. Ampak drugač, ideja tega studija, to je v bistvu moja bivša gostilna, ker sem jo pred leti prodal, zdaj sem jo vzel nazaj v najem in jo preurejam v kuharski studio. Kar pomeni, da bomo tukaj z ljudmi skupaj kuhali, bomo imeli tečaj kuhanja, team buildinge, tečaje žara, pa še zraven bo pa to v bistvu Boschov, kako se reče, salon ali showroom, ne? Tako, ker sodelujem z njimi. Kakšna je pa vaša domača kuhinja v privatnih prostorih? Kako, vizualno ali kaj kuham? Kaj želite? Boje je lepo, no. Mislim tako, kuhna je res taka domača, topla, kuha se pa, tako kot jaz kuham z vrta na mizo, ta moj koncept, ne. Ja. Se pravi, sveže, sezonsko. Nekod ste dejali, da kuhinja ni vaša umetnost, temveč ljubezen. Od kje ta ljubezen? Kako se je vse skupaj začelo? Ja, kaj pa jaz vem, jaz že kot otrok sem vedno mami pomagal, nekaj sem šole prišel, sem mogel vsaj krompir dati kuhati. Zares se je pa začel, ko sem zdaj je pa tega, mislim, da že skoraj 20 let, posnel eno oddajo, ki ni bila mišljena kot kuharska, sicer je izpadla kot kuharska oddaja, tistega lepega popodneva, ki še bi zavičar vodil in takrat mi je pa pol ta kuharija zares zagrabila, ne, ker oddaje so bile bolj zafrkanske, smo hoteli neke zgodbice kazati, da se bojo ljudje malo smejali, pa še malo kuhanja zraven, pa je pa to me tako zasvojil, da sem pa res začel kuhati, no, pa se s tem ukvarjati. Ena vaša velika ljubezen je tudi kmetijstvo. Nedavno ste kupili kmetijo, mislim, da blizu cerknega, v nekih hribih. Kaj boste tam pripravili? Bo tam kuhinja? Kaj boste ponudili? Tam bo zelo podoben koncept, kukar je tukaj v izložbi. S tem, da bojo pač apartmaji, kmetija že obstaja, zdaj jo obnavljamo. Letos smo obnovili sadovnjake. In ko bodo ljudje prišli, bojo pač uživali v naravi, zraven pa bojo seveda tudi žari v zuni in ena zaprta kuhna, kjer bom med vikendi jaz z njimi kuhal skupaj. Ne? Uh-huh. Tako da bo zelo podoben koncept temu, samo da tam bo pa res čisto v naravi, zdaj tukaj smo v mestu, tam bo pa v naravi in zelo sproščen. Uh-huh. Pa pač nabirali bomo lastne sestavine, a ne? Uh-huh. Tako da bomo res, mislim, bomo res vse pokazali od tega, kako se predela, kako se nabere, kako se predela in kako se skuha, pa še kako se poje. Uh-huh. Ja. Zdi se, da je kmetija nek tak prostor, kjer vsi vaši hobi, vsi vaši interesi najdejo svoje mesto. Tako tesarstvo, kot rokovanje s hrano, vsemu temu. To pomeni, da boste zapustili Ljubljano in se preselili? Ne. To je res. Na kmetiji se vse to združuje. Se pravi, jaz moram kmetijo opremiti, kar bom naredil seveda sam, ker imam tudi veliko mizarsko delavnico. Tudi kuho bom, tudi skrbim za predelke, no, in za celo okolico, kar mi je fajn, ker se ukvarjam za urejanjem stvari. Ljubljane pa zaenkrat, če ne bom, čisto res zapustil, zato ker imam tukaj še otroke, ko v šolo hodijo, pa zdaj imam izložbo. Tako da na kmetiji bom čez vikende, čez teden iščem v skrbnika, če se kakšna mlada družina jav, dam apartma in eno plačo, tako da mi bojo skrbeli za kmetijo, med vikendi bom pa jaz gor. No? Mogoče čez par let, ker bom šel v penzijo, se bom pa presedil tja. Ja. Si boste na kmetiji ustvarili tudi tesarsko delavnico? Tudi. Delavnico prej, zdaj bom delavnico iz Ljubljane, ker zdaj sem to zaključil za druge, zdaj delam samo za se še, ker enostavno nimam več časa, jo bom prej slej preselil na kmetijo, da bo tam. Kam pa nas boste povabili na naslednjo kuharsko vdajo, torej na kmetijo ali v ta vaš nov studio? Jaz mislim, da bo prej tukaj v studiju, ne? Da bo tukaj se prej začeli dogajati kuhar na kmetiji, zato ker kmetija je še v fazi urejanja. Pa se morda karkoli obeta, kakšna nova kuharska vdaja? Ne, trenutno ne. Mislim, nič ne vem, zato ker jaz delam za 24 Kitchen in to so zelo projektne stvari. In ko oni zaslutijo, da rabijo neki novega, me pokličejo, pa potem se pa zmenijo za novo sezono. Tako da jaz upam, da v kratkem se bo spet kaj zgodilo. Ja.